Demokratičnih inštitucij, recimo referendumov, državljanskih pobud, v tem smislu, da bo možno da vplivati na politiko, ne, tudi ne, da bi človek začel razmišljati o tem, da bo zdaj pa naredil stranko in se šel samo boj za priti v parlament, ampak da dobimo pač neko, nekaj, čemu se včasih reklo civilna družba in je bilo in je funkcioniralo do neke mere, zbavno se zunanje kontrole oblasti strani državljanov, ne samo za nadzornih inštitucij, ki večinoma ne, potem postanejo ujetnice politike. Mislim, da so to prave teme, ne, se pravi dejansko sistem, demokracija, politični sistem, mislim, da enostavno ne moramo več govoriti samo o gospodarskih problemih. Kriza, ki jo imamo, ne prihaja z gospodarstva. Ne. Gospodarska kriza je samo pokazala ta razmerja in mislim, da moramo o tem začeti resno razmišljati. No, se bomo pa končal, da ne bo predolgo. Hvala lepa. Na nek način se mi zdi, da se kriza zaupanja v politike in politični sistem vendarle kaže povsod po svetu. Predvsem velike stranke imajo povsod težavo ostati tako velike, kot so bile do zdaj, če pogledamo nemške, švedske, angleške volitve v razmerju večinskega volivnega sistema, če pogledamo gibanje Tea Party v Združenih državah Amerike, ne, neka taka moja privatna teorija je, da prihaja do vedno večjega razkoraka med tem, koliko ljudje participirajo pri oblasti, pa kako razvite so tehnološke možnosti za to participacijo. Ne. In danes imamo demonstracijo, kako zelo so razvite. Skratka, na političnem nivoju nastaja nek vakum, ki ga pa dostikrat neke civilne inicijative ali pa pobude znajo zelo dobro zapolniti in s tem pridemo do našega naslednjega sogovornika. Z Radom Pezdirjem sva pravzaprav intenzivno sodelovala pri televiziji 20+20, ne vem, če poznate, spomladi smo na inštitutu 8 sodelavcev izdali nek pogled 20 let nazaj, 20 let naprej. Rado je pravzaprav zelo pomemben prispevek k temu dokumentu dal tudi ekonomski in moram reči, da je tudi mene znal bremzati, ker vedno, ko bi jaz imel kakšno prosvetljeno idejo, kako bi država vlagala tukaj le v neko znanost, ker je pa to res zeleno in čudovito in digitalno, ne, rekel pa čaka pa ti veš, če je to res tako fajn, to morajo podjetniki oziroma podjetja povedati. Ne. Seveda ga pa predvsem zadnje čase poznamo kot ne vem, voditelja slovenskega Tea Party gibanja, ne, oziroma teh civilnih inicijativ, ko demonstrira, da pravzaprav za pravo idejo, za prav projekt so ljudje pripravljeni dati svoj podpis, so se pripravljeni angažirati, so, pravzaprav je želja v ljudstvu, da vzame neko oblast, neko kontrolo, neko inicijativo v svoje roke, pa da vsaj oblasti pove, poslušajte, dosti imamo. Rado. Žigo, hvala. Predvsem, kaj je bistveno vedeti v tej zgodbi je, da, kot sta že povedala moja predgovornika, je pravzaprav dejstvo, da mi več nikamor ne moremo prideti z debatami o ekonomiji. Ekonomija, ki jo izvaja ekonomska politika, je nabor veščin. To ni neka jedrska fizika, ni neka težka znanost. Popolnoma jasno je, kakšne ukrepe ekonomska politika ne sprejema, s čim naj poskuša, s katerimi instrumenti naj cilja na katerekoli cilje v gospodarstvu. Ni toliko zapleteno razumeti, da če si obseden za državno potrošnjo, potem bo posledica eskalacija zunanjega dolga oziroma povečevanja bruto deficita, proračunskega deficita kot delež bruto domačega proizvoda. Jasno je tudi, da če zanikaš težave v zdravstvenem in pokojninskem sistemu, še ne pomeni, da te težave bojo zginile od same od sebe. Popolnoma jasno je, če preferiraš politično stabilnost in iskanje nekega dogovora pred reševanjem resnih ekonomskih problemov, tudi potem se ne bojo resni ekonomski problemi ustvarjali. In pravzaprav so se naše debate v tej državi, ne samo v zadnjih 2 letih, ampak recimo v zadnjih 6 letih, izčrpale do skrajnosti. S tem hočem povedati, da ni pravzaprav več nobene ideje,
ki jo ne bi ponovili že 16.000-ič in že 16.000-ič poskušali povedati, da obstajajo ekonomske politike, ki so boljše, bolj smiselne. Ali pa, da so potrebne nujne reforme. Zdaj, v nekaterih primerih se prime, v nekaterih primerih se ne prime. Če pogledate način reformiranja oziroma modificiranje ekonomske politike za strani ministra Svetlika, boste videli, da je bil relativno toliko inteligenten, da je vzel že neke nujne ukrepe, ki so bili prej predlagani. Da se ravno takrat je bil v neki politični poziciji, komu te ukrepi niso mogli odgovarjati. Ampak, se pravi, problem ni več, da smo na točki, ko se mi pogovarjamo o temu, kaj bi prijeli v gospodarstvo ali kaj ne bi prijeli. Problem je v temu, da vlada oziroma vladna koalicija, ki je upravitelj države, po zakonu tisti, ki skrbi za stabilnost sistema, tega več ne more početi. Sistem postaja izrazito nestabilen in smo pred tem, da prihaja v implozijo. Ravno zaradi tega, ker so popolnoma nesposobni, da bi povlekli kakršnokoli odločilno potezo. In se zelo strinjam z kolegom Lahornikom, ki je rekel, mi imamo inflacijo, besede reforma. In te reforme, vas morajo spominjati na reforme, vsaj v času vlade Anteja Markoviča, ko je bilo ogromna količina reform, nihče pa ni videl sploh teh reform. Meni mu ni bilo jasno, kaj so te reforme. Gre zgolj za nek laboratizem, za neke semaforje, ki so še tako slabo predstavljeni, da gre človeku na bruhanje. In če potegnem analogijo z podjetniškim sektorjem, če je tam, če so krizni časi, če je direktor uprave podjetja izrazito slab, ga bodo zamenjali. Mi smo zdaj s tem obtičali. In obtičali smo z ljudmi, ki se jim ne da absolutno ničesar več dopovedati, ničesar več pojasniti. Še hujš, sesuvanje sistema postaja tako dramatično, da že naprimer zdaj govorimo, da bo povratek na leto 2008 trajal 7 do 8 let. To pomeni nekdo, ki se je danes vpisal po osnovno šolo, bo že na poti v gimnazijo, ko bomo rekli, zdaj smo pa le spet leta 2008. Jaz zdaj seveda ne govorim, da vidim neko zelo veliko alternativo v opozicijskih strankah. Jaz imam zelo slab občutek, da se prestrukturiranje znotraj desnih strank ni zgodilo na način, kot bi si želeli. In se pravi, moja največja zamera, ki še vedno traja, je, da se ni privatiziral nacionalni ponos slovenskih mrež in sicer Nova Ljubljanska banka. In en izmed zadostnih pogojev za stabilizacijo sistema je ravno privatizacija te banke. Zakaj? Ker se vse mreže napajajo ravno v tej banki. Pomislite sicer drugo zgodbo v zvezi s to banko, ki pele do absurda, mi smo v zadnjih 8 letih že 3-krat dokapitalizirali, ta banka še vedno gnije. Od leta 1990 imamo neskončno dokapitalizacijo, gnitje je vse močnejše. Vprašanje zakaj? Ja, zaradi tega, ker je zdaj okoplačevalskim denarjem, pravzaprav Nova Ljubljanska banka in ministrstvo za finance delata tist, kar je v času zveznega izvršnega sveta Anteja Markoviča delala nova nacionalna banka Jugoslavije. Dajajo ven neke kredite nekim prijateljskim navezam. In jaz bom šel še korak dalje. Jaz bom ustrajno trdil, da so politične stranke, predvsem v vladni koaliciji in skoraj celoti vladni koaliciji, ekspozitura interesnih skupin in mrež, pravzaprav njihove lutke, s katerimi se igra neka nenavadna igra, od kateri smo državljani iztrgani. Druga zadeva, ki je, ki ravno gre v to smer, da so mreže prevzele državo, je, so mrtvi regulatorji. Zdaj smo se vsi masivno spraševali, zakaj Istra, Benz, zakaj pivovarna Laško, zakaj Merkur. Odgovor je jasen, ker niti eden regulator trgov ni deloval.
Zdaj, ker mi je meni bilo zelo jasno, da čeprav smo se imeli fajn, ko smo tole vizijo 20 plus 20 pisali, ampak je bil to tist zadnji udarc, ker je mogel vsem postati jasen, da non-stop produciramo ideje, pa ni ničesta z njimi, je bila naslednja zgodba narediti civilne, močno civilno inicijativo, ki bi naredila izjemen pritisk in zahtevala od vlade Republike Slovenije kot tistega najvišjega upravitelja države, da zagotavlja stabilnost sistema. In poanta teh obeh akcij je bila ravno tisto, o čemer je Janez govoril. Ker je država pobegala iz naših rok, smo mi tisti, ki smo zavezani, da jo prisilimo, da začne izvajati tisto, kar je v skladu z zakonom, se pravi, zagotavlja stabilnost sistema. Moramo se zavedati, da vsak od nas je državljan te države. In nihče od nas nima pravico reči, da ga ne zanima, kaj se dogaja in kako se odvija. Sicer se nahajamo v nekem praznem prostoru. Pričakujemo prestrukturiranje političnih strank, pa ne pride do njega. Pričakujemo novo politično stranko, pa dobimo zares čudne zadeve. Potem pričakujemo, da bo nekdo od nas nekaj narobe, nekaj naredil, se zavzel, pa tega človeka ni. Sprej, če smo mi tisti, ki dopuščamo, da nam državo vzamejo iz rok, ne, potem smo mi tisti, ki smo glavni tepci in smo zaslužni za to, kar imamo. Ker v tej državi ni možno več ničesar drugega, vlada ne vstopi, konsekvenc ne potegne, izrazito katastrofične ministre, kot je Franci Križanič, ne namerava ostal. Sprav nam je ostal samo še tisto, kar smo imamo mi v svojih rokah. In seveda upanje v nekaj tistih izjemno učinkovitih ljudi, ki so v javni upravi in ki obstajajo kot mali čudež. Naše akcije sta zagotovo uspeli obedve ravno zaradi tega, ker je direktor Urada za varstvo konkurence človek, ki je izjemno nadstandarden za to državo, ki ima dovolj poguma, da izpele tudi proti največjim karteljašom ustrezne postopke in zadeve dokaže. Poanta, ki je bila tukaj, je bila seveda, da politike ni zanimala nič več. Poanta je bila, da so bili vsi regulatorji mrtvi. In poanta je bila, da so mreže očitno prevzele to državo do te mere, da enostavno jim nihče nič več ne more. S čim bi jaz zdaj tole zaključil, je, da še enkrat polagam vam v misel ravno to, na način, kot smo debatirali do zdaj, ne gre več dalje na noben način. Mi ne moremo za normalno debato več prodreti, država razpada pred našimi očmi. Ali bo to nova politična stranka, ki jih bo prisilila v spremembo mišljenja in delovanja, ali bo to prestrukturiranje znotraj strank, ne vemo. Zagotovo pa vemo, da smo vsi odgovorni za svojo usodo in če ne želimo svoje usode sprejeti v svoje roke in se bomo pustili, da mreže z nami igrajo, kakor hočejo, potem nismo dostojni, da živimo niti, da to državo zapustimo našim potomcem. Potem je edina možnost še, da gre država masovno na visnice. Hvala lepa, Rada. Jaz ne vem, ali se čutim izvanga, ker si rekel, da med desnimi strankami se nekaj ni zgodilo, ne, ker SDS je sredina stranka, ni desna. Ne. Dejstvo, da pa je v javnosti predstavljena kot, predvsem kot opozicija, ne, da se predvsem v medijih sliši takrat, ko kdo kaj pokritizira, ne. Ne pa takrat, ko pišemo prvi, drugi, tretji, ne vem, protikrizni ukrep, ko delamo ta televizije, ko se vlagajo amandmaji na obstoječe zakone, da bi ti zboljšali, ne, pa kaže na to, da pač nekomu vendarle ustreza situacija, ko opozicija sicer je, mora biti, vsaki demokraciji mora biti, ne, alternative kao pa ni, ne, za alternativo se pa išče nekaj zares novega spet, ne.